Decembra si ne moremo predstavljati brez medenjakov. Če jih boste pekli že za Miklavža, torej pojutrišnjem zvečer, potem boste obudili spomine na tradicijo, ko so medenjake pekli le s podobo svetega Miklavža. In latinski vzdevek za Miklavža je spekulator, kar pa pomeni opazovalec. In logično, se vemo, da Miklavž opazuje otroke, če so bili vredni njihovega obdarovanja. Tokrat pa bom jaz, kokar Miklavž, opazovala oziroma predvsem dobro prisluhnila svetovalki za prehrano, Mariji Kočevar, kako ona pripravlja medenjake, s katero navdušuje celo družino in kako to lepo diši. Marija, lepo pozdravljena in dobrodošla. Dobar dan. Tukaj si že pripravila nekaj medenjakov in jaz imam tudi že pripravljeno začimno mešanico za medenjake, mleto, seveda ekološko, ki vsebuje cimet, janež, klinčke, koriander, kardamon, seveda vse ekološko. Kako si pripravila te medenjake? Kaj je tukaj? Kje je tista finta, skrivnost? No, uporabila sem zelo star recept, najmanj 150 let nazaj že obstaja. In glavna sestavina je seveda dobra moka in pa med. Vse ostalo pač damo po želji, ampak se treba držati nekih pravil, recimo glede na moko, jaz uporabljam pirino moko, pol belo, dam eno četrtino teže moke, pride maščobe in pa enako veliko tudi medu ali pa celo več, odvisno koliko trdno maso hočemo imeti. In pa začimbe, tokrat sem res uporabila tole mešanico klinčkov, cimeta, ingverja in kardamoma. Lahko pa naredimo tudi druge variante, ki so bolj sveže, recimo, da uporabimo več ingverja, kardamoma in limone, limonine lupince ali pa pomarančne lupince, da dobimo bolj sveže okuse. To je in pa je pomembno je pri mešanju. Tam se da veliko napak narediti. Zelo pomembno je, da se grejemo med, da je topu, ne vroč, da je topu in da se lepo premeša. Potem, ko so že pečeni, maso, ne, se pravi testo, shranimo čez noč na hladno in naslednji dan pečemo. Se veliko lepše oblikuje in lepo drži obliko. In pa takrat, ko so medenjaki pečeni, je treba jih 2 dni pustiti v premiru. To je zelo težko. Ja, tako da za danes sem že predvčerajšnjem spekla medenjake, pa še eno serijo danes zjutraj in lahko poskusiš, kakšna razlika je. Se pravi, tele so že uležani, mehki. Tele pa še niso. Tako, smrekce sem pa danes zjutraj in boš videla, kako so trde, krhke. Sej so dobri vsi, ampak vseeno imamo rajši, da so že mehki in jih tudi otroci rajši jedo, pa tudi malje čar tega pričakovanja. No in med tem časom, ko čakajo, jih lahko okrasimo še, glede na priložnost. Lahko naredimo tudi parkle pa Miklavže iz tega? Seveda, to testo je precej čvrsto, potem, ko ga začnemo oblikovati in lahko naredimo miklavške, parkelčke z rožički, z učki ali pa angelčke za tiste ta najbolj pridne in jih okrasimo z belim robom. Tako. Tle se lahko zelo veliko igramo in pa še eno lepo lastnost imajo medenjaki, če jih lahko jih dolg časa hranimo. Niso tako občutljivi, da jih je treba takoj pojesti, ker ti ta med in te začimbe, ki so noter, mu res dajo veliko trajnost. Odlično. Evo, tale začimna mešanica, jaz sem jo dobila na prema.si, kjer sem nabavila še vaniljo, pa še mnogih drugih stvari za konkretni izziv meseca decembra, ko se bo veliko, veliko peklo, pa da je seveda ekološko. Tako da poglejte na prema.si tudi sami.